Glejte, tako, tudi ko govorimo o družini in odnosu starši otroci, potem jaz zelo jasno razlikujem med vlogo matere in vlogo očeta, likom matere in likom očeta, ne samo zato, ker je nekako po naravi stvari, ampak zato, ker je to potrebno za zdrav razvoj, za zdrav otrokov razvoj. In zato jaz tako dost jasno nasprotujem razno raznim eksperimentom in idejam o neki čudni liberalizaciji in da se ni vse eno, pa mi je vse eno, če ima otrok dve mami, pa dva, ali pa dva očeta, ali pa karkoli, kakršnekoli kombinacije, da je to čisto vse eno važno, da ima ljudi, ki ga imajo radi. Je pomembno, da ima ljudi okrog sebe, ki ga imajo radi. Ampak lik očeta in lik matere sta nenadomestljiva. Zato morda dobro, da vsaj v par besedah poskušam s tem, ker bomo lik matere razumeli, tudi če razumemo oba lika skupaj. Zdajte, o liku očeta sem že nekaj rekel, dodal bi samo še to. Torej, oče je pravzaprav prva in najpomembnejša, druga oseba, tuja oseba, ki vstopa v otrokov svet. Ni mama prva tuja oseba, ki vstopa v otrokov svet. Prvi je oče. In oče je tisti, ki odločilno zaznamuje otrokov odnos do drugega sveta. Prej je bilo omenjeno, prej smo imeli vprašanje, je bilo že vprašanje, da je stikal z drugimi ljudmi, tudi na delovnem mestu. No in tu je očetov vpliv tisti, ki je odločilen. Zakaj? Ker je oče pravzaprav prvi in s tem tudi najpomembnejši drugi človek, predstavnik zunanjega sveta, tujega sveta, v katerega otrok vstopa in oče mu ponuja prvi vzorec, prvi mušter, nekako bi rekli, po katerem se otrok nekako zgleduje in oblikuje. Kaj pa mati? Dajte, mati ne vstopa v otrokovo življenje, ampak iz matere otrok vstopa v življenje. Odnos mati-otrok se ne oblikuje po rojstvu otroka. Odnos mati-otrok se oblikuje veliko prej, se oblikuje že v času, ko otrok raste v materinem telesu, v tistih 9 mesecih, ki jih otrok preživi kot nekako del materinega telesa. In ta odnos je odnos pravzaprav neke popolne povezanosti, zlitja. Torej, materi ni potrebno, da bi se potegovala za otrokovo naklonjenost, za dober stik z otrokom. Ta stik je naravna danost. Ta stik je samoumeven, je dan po naravi. Ampak, no in to zlitje med mamo in otrokom je nekaj nujnega tudi za otrokovo preživetje. Ne? Lejte, mati čuti, kaj čuti otrok. In s tem zmore se odzivati na otrokove potrebe tudi še v najzgodnejšem obdobju, ko otrok o svojih potrebah ne more govoriti, ne more spregovoriti in tako naprej. Zato pa je mamina vloga čisto drugačna. Mamina vloga je torej vloga, torej ključna, pomembna, torej poleg te, da zagotavlja nekako tisto sploh preživetje, tudi fizično, v prvem življenjskem obdobju, ko otrok brez te povezanosti z mamo skoraj da ne preživi. Jaz uporabljam, kar ne preživi, zato ker veste, zgodovinske izkušnje nas učijo, da otroci, ki so odtrgani od mame, torej da umrljivost med otroci, ki so odtrgani od mame v takoj po rojstvu ali kak malo po rojstvu, da je umrljivost teh otrok izredno velika, vedno, v vseh zgodovinskih obdobjih je bilo tako in tudi še danes nekaj bistveno drugače. Samo procent se je nekoliko spremenil, večji je procent, ampak še zmeraj, večji procent tisti, ki preživijo, ampak še zmeraj je to problematično. Torej, vloga mame
je torej pomen mame, tisti ključen pomen mame je v tem, da mama omogoči, dovoljuje otroku, dovoli otroku, da se osamosvaja. Torej, da mu mora dopuščati, da stopa na svojo pot, da se ločuje od nje, da se odvezuje od te odvisnosti od nje. Tu je ključna vloga mame. Če se zdaj vrnem k temu vprašanju, veste, kaj se danes dogaja? Danes se dogaja ena taka, bi rekel, čudna sprevrženost na tem področju. Ne? Veste, pogosto, velikokrat so delovne obveznosti, službe, tiste, ki trgajo mamo od otroka. Torej, ne gre za tisti naraven proces, ko mama nekako dopušča otroku, da se osamosvaja, da se od nje odleplja od nje, ne, ampak okoliščine trgajo mamo od otroka. In potem ima mama zaradi tega občutke krivde, ker ni bila dovolj z otrokom, ker se otroku ne posveča in če se vrnem na tisto misli prej, v preostanku časa, torej tega svojega otroka nenormalno veže nase, ker hoče nekako nadomestiti izgubljeni čas in povzroča zmedo v otroku. Ta otrok se ne more po naravni poti odlepljati od mame in posledico tega lahko beležimo, opazujemo, jo zaznavamo. Posledica tega je sociološki pojav. So to mamoni, so to odvisniki od mam, so to odrasli, mladi ljudje, ki ne zmorejo samostojno živeti, ki ne znajo samostojno živeti, ki visijo kar naprej, čustveno bi rekli, visijo na svojih starših, predvsem na svojih mamah. Torej, ta pojav nekako tega onemogočanja naravnega procesa odlepljanja otroka od mame, ta pojav je veliko resnejši, veliko globlji, veliko bolj globok, kot si dovoljujemo to priznati, predvsem pa veliko bolj globok, kot so ga pripravljeni sociologi sploh proučevati, ker sociologom nekako ta pojav, ne vem zakaj, očitno ni všeč, pa raje raziskujejo vse mogoče druge stvari. Torej, jaz mislim, da je to ena dost resna stvar, ki posvečamo veliko premalo pozornosti.